Na podlagi statističnih podatkov Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje je bilo v obdobju od januarja do avgusta 2008 objavljeno 107 prostih delovnih mest za poklic izvajalec suhomontažne gradnje. V enakem obdobju je bilo prijavljeno 37 brezposelnih oseb istega poklica. Zgradite si topel in ekonomičen dom. Samo zdaj pa kar preobleč, pa na prakso. Jaz sem za. Pa pejva. No, med tem, ko se ona dva preoblačita, vam bom pa jaz povedala nekaj o zgodovini. Bela naravna kamnina mavec je nastajala v Evropi skozi več zemeljskih dob, in sicer od 10 do 20 milijonov let nazaj. V kemiji je mavec ime za kalcijev sulfat, kasneje za njim pa je nastal še anhidrit. Obe rodni bogasti sta danes izredno pomembni v proizvodnji izdelkov v suhomontažni gradnji. Že Egipčani so nanašali mavec na trsje. Kasneje se ga je nanašalo tudi na leseno podlago, v 30. letih prejšnjega stoletja pa je sprožil pravo revolucijo v gradbeništvu. Spočetka je veljal za slab nadomestek za takratno gradnjo, a so ga že 20 let kasneje začeli izredno intenzivno uporabljati zaradi množičnega priseljevanja v ZDA, ko so bile potrebe po gradnji ogromne. Danes veljajo mavčne plošče in suhomontažni sistemi za polnovredno alternativo masovnim pregradnim stenam. Zato najdemo mavec prav povsod skoraj v vsakem bivalnem prostoru. Omogoča suho in hitro gradnjo v individualnih hišah, stanovanjskih zgradbah in poslovnih objektih. Posebno področje, ki se je razvilo iz suhomontažne gradnje, so štukature. To so izredno natančno izdelani okraski sten in stropov. Do popolnosti se je razvilo v 17. in 18. stoletju s krasitvijo posvetnih in cerkvenih objektov. In kar so štukature nekoč pomenile za barok, so danes za moderno bivanje suhomontažni stropi. In ne nazadnje, ker je mavec naravni material, je človeku in okolju prijazen. Prihodnost gradbeništva pa je ravno v tem, v ekološki neoporečnosti. Tole je tale pasivna hiša. Pa po čem se razlikuje tale hiša od ostalih? Najbolj po tem, da potrebuje vsaj 10-krat manj energije za ogrevanje, kot smo običajno navajeni. Zato pa mora imeti dober ovoj, se pravi dobro toplotno izolacijo skozi ves prerez zgradbe, strehe, preko stene, pod temelji in zelo dobra okna in vhodna vrata. To je najpomembneje v prvi fazi. Potem pa je tudi zelo pomembno, da je izvedena zrakotesno. Vsi stiki v suhomontažnem objektu, v katerem so zdaj, morajo biti polepljeni. Prav tako morajo biti dobro zatesnjena okna. In na ta način preprečimo toplotne izgube, ki sicer nekontrolirano uhajajo v zgradbah, v katerih živimo mi. Na ta način smo seveda preprečili tudi dostop svežega zraka v objekt. Zato moramo v pasivni hiši obvezno ugraditi kontrolirano prezračevanje z rekuperacijo, se pravi s sistemom, ki vrača toploto odpadnega zraka. To je recimo mesto upihovanja svežega zraka v objekt. Ta zrak se je pa predhodno v rekuperatorju, v toplotnem izmenjevalniku, ogrel s toploto izstopajočega zraka, ki zgradbo zapušča. Na ta način zadržimo skoraj vso toploto v zgradbi in ne povzročamo nepotrebnih toplotnih izgub. Zgradba potrebuje minimalno ogrevanja in te potrebe po toploti pokrijemo s toplotno črpalko. Tudi ta zgradba jo bo imela. Pasivna hiša ima izredno bivalno ugodje, tukaj je zrak vedno topel, prijeten, na zunaj se pa ne razlikuje od ostalih zgradb. Greva hišo še od zunaj pogledati? Ja. No, pojdiva. Ampak res ni nobene razlike? Ne, pasivna hiša na zunaj zgleda enako kot vse sosednje hiše. Razlika je v bivalnem ugodju lastnika in pa v nižjih stroških za ogrevanje. Aha, kako pa kažejo trendi?
Ja, ta hip se čutijo recimo ekološki trendi, ljudje želijo bivati v hišah zdravih gradiv in pa ta energijska učinkovitost objektov je tudi zelo pomembna. V prihodnosti se pričakuje to tudi zakonsko uravnavano, v evropskem prostoru bo čez nekaj let pasivni standard obvezen pri novogradnjah. V Sloveniji najbrž tudi Potem bodo, nekaj let za njimi. Bodo imeli suhomontažniki kar velik dela verjetno v prihodnosti. Jaz mislim, da je to poklic prihodnosti. Fino. Najlepša hvala. Lepo se imejte, živjo. Nasvidenje. Samo lej, fantje so že pripravili plošče, s katerih bomo delali tele ukrivljene strope. A ne? Zdaj to ploščo bo treba narezati na pasove, potem je bomo pa ukrivali pa obdelali, da bo ostala v takem radiju, kot je narisano. Ne? Zdaj pa predlagam, da kar fantje kar tole narežejo to ploščo. Evo, te samo zdaj so fantje razrezali to ploščo, kot je pač potreben. Zdaj pa bomo dali tole v kalup. Pa kar malo pomagajmo tam v sredi, da se ne bo kaj. Tako, kar na tle dal. Tole so pa? To je pa zdaj ta radi za željen za strop, a ne? Tole bomo uložili. Sej, tole bom kar malo. In tole gre pa gor? Prvi akl, tole. Ej, tukaj bomo prišlo zdaj. Aha. Tole bo zdaj ta radi tega stropa. To bomo pa zdaj zarmirali, to, kar je bilo pač narezenega, ne? Aha, da bo spet bolj držalo. Ja, da bo zdaj ostala v, da bo plošča ostala v takem radiju, ne? Aha. Ja, vidim, da vse obvladate. Koliko časa ste že v tem poklicu? 19 let. 19 let. Ja. V teh 19 letih se je verjetno. Smo se kar že kar veliko naučili, ne? Aha. Se pravi, čez 19 let, če bom priden, bo šlo? Boš lahko mor, recimo, ne vem. Tako ekipo kot jaz, pa... Pa akcija. Pa akcija. Se pravi, kakšen mora biti vajenc, da bo gre tako dobro, ne? Ja, vajenc mora biti pač tako učljiv, da pač malo posluša, da se hiter nauči, ne? Pa, kaj vem, ne, primerno vedenje mora imeti do stranka, ne, da en odnos tak, ki je primeren, ne? Da te pač pol stranke cenijo in spoštujejo, ne? Evo ti fanti, jaz sem namešala lepil. Tole je lim. To je lim, ja. Sprav, kakšen lim je tole? To je tako kvaliteten gradbeno lepilo. Aha. To je pač od malo večjih proizvajalcev. In kako se ga pripravi? Zameša se določeno količino vode, a ne? Pa se pa zmešalko zmeša, da pridemo do ne takle gustote, da se lahko to obdeluje. In kakšno orodje potrebujete za vse to? Tole vidim, da imate... To so zdaj samo gladilke, ne? Prej so pa čez električno mešalko, zmešalko zadevo. Aha. Zdaj pa pač čez iz gladilko razglata po celo površino. Aha. A smem jaz tole malo probati enkrat potegen? A bi fanta lahko, mi dopustila? Lahko, izvoli. Aha, da vidim. Če je res tako enostavno, kaj zgleda, sem niti ni, ne? Ja, je treba večkem prakse, se mi zdi. A tele črte ne smejo verjetno ostajati, a? Malo lahko. Evo. Evo ti, dobro gre. Bo v redu. Dobro gre. Bi bil za vajenca. Ja, ja, za vajenca boš čisto redo. Aha, bom v redu. Ta plošča bo zdaj končana. Aha. Zdaj, se pravim, pol mošli na druge plošče. Naprej. Dobro, zdaj pa velikrat sem slišal izraz štukatura. Kaj sploh je to štukatura? Štukatura, to je tudi zelo stara zadeva. To so imeli v bistvu okraske za na steno. A ne? Ali bodi ga za zaobljene kote, ali za kakšne vertikalne preseke, ne vem, različnih barv po steni, ali pa pač, kaj vem, okrog kakšnega lustra. Zdaj včasih so bi te štukature z gipsa. To je bila pač zelo draga zadeva, zdaj so pa pač drugi materiali so pa tudi malce najši, kot recimo iz gipsa. Dobro, zdaj zaenkrat vidim, da imamo tole narejeno, pripravljeno. Ja, tako, to bomo zdaj, to ploščamo za jutri naprej oddelovali, ki se bo posušila. Kaj pa v nadaljevanju zdajle? Ja, neč bomo probali pa štukature, malo ti pokazati, da boš videl, kaj je to. Jaz sem za.